Po uspešno izpeljanem državnem tekmovanju v powerliftingu na Polzeli, odkudar so tudi posnetki, ki ga je v okviru zveze organiziral powerlifting klub Polzela, lahko znova poročamo o izjemnem uspehu njihove članice. Na Švedskem, kjer je pred dnevi potekalo evropsko člansko, kadetsko in mladinsko prvenstvo v troboj moči, je Nuša Železnik osvojila bronasto medaljo. Na tekmovanju je sodelovalo več kot 250 moških tekmovalcev in skoraj 200 tekmovalk iz kar 31 držav. Nuša je tekmovala v kategoriji mladink do 76 kg in sicer v disciplini počepa, kjer je dvignila skupaj 167,5 kg, kar je prineslo bronasto medaljo. V disciplini potiska s prsi je dvignila 95 kg, v mrtvem dvigu pa 180 kg. Na koncu je po napetem boju za skupno uvrstitev za las grešila stopničke in tako osvojila odlično četrto mesto.